Pozdravljeni v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Spopad med političnimi elitami v državi je na vrhuncu. Čeprav smo še daleč od scenarijev, ki jih te dni spremljamo v Libiji, kjer se slabo piše Muammarju el-Gaddafiju, ki je ukazal napad na lastno ljudstvo, pa se vendarle pri nas tudi uporablja težko topništvo. Po obtožbah o lažeh v spopadu med predsednikom države Danilom Türkom in vodjem opozicije Janezom Janšo, so Avstrijci, konkretno avstrijski preiskovalni novinar Richard Schneider, poskrbeli za aktualiziranje trgovine z orožjem in razkrivanje ozadij v aferi Hypo banka. Obeta pa se tudi spopad za deleže slovenskih podjetij, ki so jih zaplenile banke. O tem z nocojšnjimi gosti Danilom Slivnikom, publicistom, Maksom Tajnikarjem, profesorjem na ekonomski fakulteti, Bojanom Požarjem, novinarjem in urednikom Požar reporta in Janezom Zaraznikom, novinarjem Žurnala. Pa bi mogoče najprej začeli z najbolj aktualnimi zadevami. SDS se danes opravičil, vendar ne predsedniku države Danilu Türku. Mogoče, Bojan, kako komentiraš to v bistvu? Ja, na nek način je bilo to po včerajšnjih nastopih, no, za pričakovati, mislim, po včerajšnjih nastopih Janeza Janše, na nek način za pričakovati, je pa pa zapravo bilo za predvideti, no, da bo SDS pač nekaj moral narediti, ne. Izbrali so pač, rekel, tudi dokaj, po mojem, dokaj pričakovano formulo. Je pa zanimivo ob tem dogajanju to, da se v principu nihče, ne, razen nihče od politikov prve lige, ne, izven SDS-a do te stvari, pač do te velike afere, ne, ni opredelil, ne. Nič nismo slišali od Pahoja, nič nismo slišali od Kresalove, nič nismo slišali od Golobiča, pa tudi koncem so ne od Karla Erjavca. To je v principu zanimiv fenomen, glede na to pač, kakšne dimenzije ima ta afera. No. Zagotovo pa še zdaleč ni tega konec. Gospod Slivnik, kakšne politične posledice bo pravzaprav imela ta afera za vse akterje v tej zgodbi, ne, in za razkrivanje teh dokumentov in za tiste, ki so razkrili te dokumente in za predsednika države? Ne? No, mislim, najbrž ta trenutek je to še težko reči, kakšne bojo končne posledice. Jasno pa je, da se ta hip v bistvu nahajamo pred nekim precej ostrim, da ne rečem, nekim totalnim spopadom, po katerem je lahko nastane veliko pogorišče. Ne? Torej, pogorišče, ki bo vsem škodovalo. Jaz mislim, da ta hip nekako je kar precej močna politična logika, da če gre nam slabo, ne gre tudi nasprotniku slabo. In v bistvu tu Slovenci tako rekoč uničujemo sami sebe. Politično uničujemo, ker seveda tu je treba biti kritičen do obeh polov. A ne? Ker če smo zdaj, torej pri tem zadnjem upravičilu, pa pri tej zadnji arhivski vojni, je treba seveda reči, da je treba morati začeti pri Janši. A ne? Tudi Janša je tisti, ko mu gre dobro in ko vidi neko priložnost, misli, da mora tisto priložnost do konca izrabiti, palico do konca, napet, da potem poči. A ne? V bistvu je bil na zelo dobri poti, on, kaj je on pravzaprav v tej arhivski aferi, ki je toliko neživčnosti povzročila, iskal. Iskal je, da ne bi nekako dokazal, da Türk ni govoril resnice, da je bil bolj obveščen o stvarih, kot pa je rekel, da je bil iz medijev. Zato je bila dovolj ena tista listina. Ni bilo treba tistih listih pač nekako spravljati skup in potem se zgovarjati na neko malomarnost. Ker se mu je nekako zdelo, da mora biti še več, a ne? Ker gre za nek spopad v preteklosti, spopad, ki se je začel s tistim nesrečnim odlikovanjem Tomažu Ertlo, da je treba potem do konca z nekom obračunati. Torej, slabost te slovenske politike je, ko nekdo začuti, da je nasprotnik šibak v neki stvari, potem misli, da ga je treba lopniti do konca po glavi. A ne? In tako je on mislil, zdaj pa bo še bolj, kot je treba, Türka lopnil po glavi. Seveda je to nenehno nasprotno, nasprotna stran tudi takoj. Poglejte, včeraj, zdaj dva dni so Janšo dubili na Majevih nogah. To je bilo jasno, ne? Tako kot je bilo že rečeno, on je mogel danes v bistvu upravičiti. Ne? Torej, so ga dobili v enem slabem položaju, ampak to ni dovolj. Danes takoj pridejo z novo afero orožjev in spet lop po glavi, s katerim lopom se ve, da se bodo stvari spet v bistvu nekako zameglile. Ne? Ker mislim, teh prerekano orožje je bilo že preveč. Ne? Če je danes zjutraj, ne vem, kje sem, je bilo videti tale Türk,
Turk, pardon, Turk, ta SDS-ovc, ne vem, kako mu je Žiga Turka, kako, že nekako se poskušajo distancirati od te zadeve. Torej, slabo slovenske politike in teh političnih spopadov je, ko se nekje začne neka diferencijacija, ali na strani levice, ali na strani desnice, ki bi lahko do nekih malo bolj demokratičnih razmer pripeljala, vedno nekdo poskrbi za to, da se ponovno homogenizira. Torej, če se je zjutraj ta Žiga Turk še poskušal nekako distancirati, se po tej zadnji očitkih o orožju ne bo več. Torej, bo spet neka nova homogenizacija in vojna bo šla naprej. No, in seveda, če to povežemo še vse tem, kar še sledi, a ne? Torej, kako se bo izteklo, recimo, po tej gospodarski krizi, pa po tej finančni krizi, kako se bodo do iztekle gospodarske razmere, se lahko vidi, da mi Slovenci res lahko sami sebi smo lahko največji sovražnik. A ne? Ampak, samo ja. Jaz bi samo še dodal, zdaj, ker je pač Danilo začel, bom rekel, ta element okoli podajo orožja, ki je pač prišel danes zjutraj v časniku večer ven. Ne. To je zanimivo, je v bistvu časovni kontekst. Ne. Namreč ta knjiga, ne, na katero pač... Na, ja, to, tako je balkanska večer, mafija obtoževala. Ne, hočem reči, ta knjiga je šla pred mesecem dni. Ne. Ja. Se pa 29 dni je bil v bistvu časa, jaz knjige nisem bral. Ne. Če bi jaz pač to prebral, bi to prej objavil, ampak tega nisem bral. Ampak tisti, ki je knjigo bral, ne, je imel pač 29 dni časa, da objavi zgodbo okoli Janše, pa teh Francozov, oziroma pač tega orožja, ki naj bi prihajal v Luko. Zakaj je to prišlo? Ravno danes zjutraj je pač nenavadno, ne? Ker običajno se take stvari objavijo takrat, ker pridejo ven. Ne? Zdaj, zakaj, pa, zakaj se je pa zdaj ta spopad politični prenesel na relacijo Janša-Türk? Ne? Bistvo, ne? Mislim, sicer je res, da je bila že ustavna obtožba in kot je rekel Danilo, da je pravzaprav ta spopad že traja nekaj časa, ampak zakaj se je tako zaostril? Mislim, ali je spopad to... traja že nekaj časa, zdaj je pač ena od kulminacij tega spopada, se je verjetno ni ne prva, pa ne zadnja, ne? Mislim, treba pač je vedeti, da zdaj prihajamo v drugo tretjino, mislim, v tretjo tretjino tega mandata, prihodnje leto so parlamentarne volitve, so hkrati predsedniške volitve in Turk je eden, pač eden, mislim, pač predsednik Turk je eden od playerov, ne, recimo te levo-sredinske koalicije in zagotovo bo to vrstnih spopadov še več, ne. Ali je, v bistvu, v ozadju je bilo slišati neke špekulacije, ne, v bistvu, glede na to, da je SDS kazalo dobro in da bi pravzaprav lahko zmagal naslednje volitve, da bo Janez Janša kandidiral za predsednika države, da bi Janez Janša kandidiral za predsednika države. Ne za... To ne, bo pa to ne, je pa zanimiv moment mogoče ta, ne, da vse kaže, da bo pač vlada, pa vladajoča koalicija poskrbela za to, da bodo hkrati predsedniške in parlamentarne volitve, ne, kaj naj bi v bistvu po neki logiki, po nekih izračunih, po nekih prognozah, pač bom rekel, popularnost Danila Türka naj bi na volitve potegnila nekoliko več teh levo-sredinskih volivcev, kot bi morda šli. Ne? Tako da hočem reči, da bo na nek način bo vloga Danila Türka prihodnje leto bistveno večja, kot da bi šel samo na predsedniške volitve, ki bodo hkrati na isti dan najverjetne, tudi parlamentarne. Ne, se to ne bi združija, ker torej ravno ta absolutna logika tega spopada totalnega, da ti pač uničuješ nasprotnika, ne? Ker pri nas v bistvu nimamo niti tiste osnovne politične kulture, da ti si seveda nasprotnik, imaš nasprotujoča se mnenje, vendar ga ne uničuješ, ne? Ker pač nekako sprejemaš osnovni temeljni pluralizm. Temeljni pluralizm pa pomeni seveda pestrost strank. Pri nas ta logika več ni sprejemljiva, ne? Ker ste oba bloka čutite tako ogrožena, in seveda zaradi politike, predvsem pa zaradi te krize, kot je bilo že rečeno, je tu eno totalno uničevanje, s tem je pa tudi to samo uničevanje. In na ta način je seveda, Janša poskušal samo korak naprej napraviti. Ne? Sej, če pogledamo Levico kot tako, že v tem studiju smo govorili, da je v bistvu v nekakšni presečni krizi. Ne? Vsi ti, ta zamenjava generacije ni uspela, bolj ali manj ni uspela, vsi ti nosilci teh strank so nekako v bistvu v slabem položaju. Türk je v bistvu tisti, ki je morda še najboljši. In od tot, jaz mislim, da ravno ta ostrina Janševa, ta pretirana ostrina in nepotrebna ostrina ta hip, ker seveda Janša, pardon, Türk ta hip v tem parlamentarnem okviru ni tako pomemben, kot pa je recimo koalicija, ampak Janša je seveda takoj hotel doseči več učinkov. Torej, čim bolj ga izločita, ne, in zato je šel s tako ostrino nazaj in seveda zdaj bo seveda tudi kot z nasprotne strani on dobil nazaj vse to. Zdaj prihaja torej nova ostrina, torej spet ta nov spopad okrog te domnevne prodaje pa teh orožarskih afer, za katere vsi vemo, da seveda bi bilo fajn, da bi se enkrat razčistili, ampak jaz mislim, da če bi že
bile tako v taki obliki, kot lahko danes vidimo, danes, ne vem, neko izjavo tega Tomu Liša, kako se piše, a ne? Potem bi to že davno se razčistilo, ker ta trgovinska, te orožarski posle niso bili tako enostavni, a ne? Tisti, ki ima malo zgodovinskega spomina, vse to so bila cela 90-ta leta s tem obremenjena, nasičena, obremenjena. Slede, novinarji, preiskovalci, komisije, vsi so se s tem ukvarjali. O tem je že nešteto stvari napisanih, najdenih, zbranih, ampak glede, ta trgovina ni bila samo na enega človeka ali pa na dva človeka. Fokusirana. Ja, ampak je v bistvu bila v vseh obdobjih, najprej na Peterletovo vlado, potem na Drnovškovo vlado, na ministre, na več ljudi, a ne, na levico in desnico. In torej, če je že bilo pod kaj, morda je bilo, to nihče ne more z gotovostjo reči, potem bi se to moralo že davno raziskati, ampak jaz mislim, da če je bilo, potem to vse malo, vse, so vsi upleteni, a ne? Ne more se pa tako enostavno vedno samo na nekoga pokazati, tu potem postane neverodostojna. In vidite, ta neverodostojnost pa povzroči potem to, da v bistvu ljudje več ničemor ne verjamejo. Posledica tega je to, gledajte, da vse več, če gledate forume, pač v bistvu vsi zavračajo vso politiko. Hočem to reči, da tisti, ki mislijo, da lahko nekoga izbrišejo, a ne, če levica misli, da lahko izbriše Janšo, se moti. Janša misli, če Janša misli, da lahko izbriše del levice, se moti. Vsi tisti, ki delajo in pristopajo tako k politiki, tudi sam sebi škodujejo. Ekskluzivizmo, mislim. Ker tudi koncu koncu, ko ti napadaš nasprotnika, tudi izničuješ sam sebe. A ne? In tu, vidite, je potem zdaj ta posledica, to malo dušje. Vsi bi nekako hoteli nove, neke nove ljudi, ki jih pa ne moreš vzpostaviti. A ne? Tu ni potem več tako imenovane tretje poti ali pa tretjih strank, ne, ker sta samo dva bloka in veliko sovraštvo med njimi. No, sej, gospod Tajne, ker sem sicer hočel vaš parat za druge teme, ampak vendar le, ne, zanimivi so ti forumi danes, ne, kjer ljudje pravijo, pa dajte se ukvarjati, nimamo služb, nimamo varnosti, kriza je, vi se pa ukvarjate z nekimi temami in še dodatno bistvo neka averzija do politike, celotne politike, leve, desne, bistvo, ne, to je bilo danes iz teh forumov potem spopadov med predsednikom države pa predsednikom... No, jaz zagotovo nisem tukaj, da bi komentiral politične dogodke, ne. Imam seveda svoje mnenje, tako kot imajo tudi drugi ljudje danes v Sloveniji. Jaz mislim, da se strinjam s tem, kar sta tudi moja kolega tukaj le rekla na desni strani. Jaz mislim, da smo na nek način ne samo politike, tudi v gospodarstvu, nek način nek mazohističen narod, ne, ki se ukvarja z rečmi, ki so že zdavnaj pase za današnji trenutek, ne, in s katerimi mi ne bomo nič razrešili. Ne. In jaz se spomnim vedno iz svojih študentskih časov, to je že kar presneto nazaj, da sem prebral nekaj, mislim, da od Paula Samuelsona, ki ga vsi poznamo, ne, da ekonomisti nikoli ne gledajo nazaj, gledajo samo naprej. Ne. In jaz mislim, v tem trenutku imamo Slovenci toliko stvari, ki bi morali gledati naprej, ne, da je pretirano, bi rekel, ukvarjanje z problemi naše preteklosti. Na nekaj način nam lahko zelo, zelo škodi. V tem trenutku v svet, če ga gledate, recimo gospodarski svet, noro gleda naprej. Zato, ker ni čisto jasno, kaj bo jutri in bo pa nekaj jutri novega, da tako rečem. A ne? Cela vrsta, recimo, vprašanja okoli tehnologiji, prebojov in ne vem kaj še vse. Mogoče se prav nakazuje nekaj. Ne? Nekaj se bo moralo zgoditi v bodoče. Ne? Ne vemo točno kaj. Ne? In seveda zato vsi iščemo, kaj bo jutri. Danes je glavni špitir bi moral biti vedeti, kaj bo jutri. Ne? No, zdaj... In se mi zdi, da seveda s tem, da se mi toliko ukvarjamo z preteklostjo, ne? In naredimo celo afero, celo družbo angažiramo okoli vprašanj, ki so 40... 30 let nazaj. Jaz recimo nisem najmlajši, pa cel kup stvari spoh ne vem nič o teh rečeh. Ne? In je, mislim, da je zelo, zelo škodljivo za Slovence. Ne? Sem zato, da se seveda stara vprašanja razčistijo, nimam nič proti temu. Ne? Ampak moramo se zavedati, da tudi politika iz tega ne more narediti prvovrstno vprašanje, ne more narediti, bi rekel, na nek način ne more Slovencem vsiljevati te teme. Ne. Mislim, da imamo organe, ki lahko to delajo, službe, ki to delajo in naj se te s tem ukvarjajo. Ne pa, da so Slovenijo razburkamo na nekih tema, ki so res, res stare teme, ne, in ki jih celo moja generacija veliki meri ne pozna. Jaz recimo marsikaj v teh rečeh, pa nisem popolnoma ignorantski tip, recimo nič ne vem. Zdaj, gospod Zalaznik, zakaj mislite, da se vedno skregamo o temah, recimo, ki so, kaj zvem, 30-40 let nazaj, ki so bile aktualne takrat ob tem bombnem napadu velikovcu, pa o trgovini z orožjem, ki je bila
v bistvu aktualna pred 20 leti. To so, zakaj, so se te, zakaj se te teme odpirajo? Najverjetneje zato, se pravičujem, ker niso bile nikoli do konca razčiščene. Ne? Se pa apsolutno strinjam z doktorjem Tajnikarjem in če parafraziram predsednika, to je zame drugo razredna tema. Ne? Pa sicer je prvo razredna tema, če predsednik države laže in je prvo razredna tema, če nekdo zlaga dokumente iz arhiva skupaj tako kot njemu paše. Ne? Ampak mene recimo bistveno bolj zanima, kaj gospod Janša in SDS meni o pokojninski reformi, kaj bo, kako bodo rešvali te probleme, če bodo prevzeli vlado na naslednjih parlamentarnih volitvah. Ne? Kaj bodo z malim delom, kako bodo zagotavljali nove, nove službe in take zadeve. Mislim, da tudi moja generacija to bistveno bolj zanima, kot pa kdaj, odkot je predsednik države izvedel zdaj za atentat v Velikovcu in tako naprej. No, ampak vendar reči, če to, to zaključimo v bistvu, ne, zdaj tu sta dve stvari, ne, sta se tu pojavila. Eno je to vprašanje zaprtja arhivov, drugo vprašanje je, a je bil Danilo Türk obveščen takrat še kot sekretar komisije za manjšinska vprašanja o večjih in tretje vprašanje je to v bistvu zlaganje dokumentov. Ne. Zdaj, verjetno, Danilo, ti več veš o teh zadevah. Ne, v bistvu, takrat. Ne vem, zakaj bi jaz vešil. Predvsem v tistem obdobju Danilo Türka. Ne, v bistvu. Tako, da nisi zlagal dokumenta. Dokumentov nisem zlagal, prebiral pa s njih včasih. Ja, tako da nekakšne stališče do te... Ne, no, gledaj. Jaz se mislim, da seveda ne moramo kratko zamahniti, preteklost nima, ni pomembna. Preteklost je pomembna, je pa dejansko tako, ne, da s preteklostjo več pa ne moš mobilizirati enega znatnega dela javnosti. Ne. Torej, tu bi se pa morala cela politika zavedati. To pa ne pomeni, da seveda se v nekaterih zadevah spornih iz preteklosti ne bi bilo treba pogovoriti, ampak ker je ta preteklost za levico bolj obremenjujoča kot za desnico, se levica pač temu izogiba, ker je v marsikaterih zadevah levica prevladujoča, potem prihaja do teh nenehnih vračanj v ta konflikt, kaj je kdo počel, kaj so dedje počeli, kaj so ena generacija prej počela in kaj smo mi v mlajših letih počeli. A ne? In to je problem, ker vseeno bi se v nekaterih stvarih morali dogovoriti in tudi recimo od levice, gledajte, če smo zdaj pri levici, pa bom pa tudi dva stavka v desnici rekel, gledajte, levica, jaz vseeno mislim, da ta mladi del, te mlade generacije levice so preveč uslužne do starejše garde, a ne? Ker jo preveč uslugo delajo. Levica bi morala biti malo diferencirana, ko se nekaj pojavi, zakaj pa mi ne moramo slišati različnih mnenj o neki zadevi, takoj slišimo orkestrirana mnenja, isto pa na desnici. Ne, zato, ker, ne vem, pa ste vprašali, zakaj je to vedno ta konflikt v spredju, zato, ker to je najbolj enostaven politični konflikt. Z njim se vedno vse da urediti, ker on avtomatsko pomeni homogenizacijo celotne strani. Ne, zato je ta priročen in je fajn in ga obe strani izkoriščati. Z druge svetovno vojno, v bistvu. Ja, gledajte, če pa začnemo še o partizanih pa domobrancih, je pa stvar rešena. Ne? Se takoj ve, kaj se bo zgodilo in kakšne bodo posledice in kakšne bodo posledice na volitve. Ampak gledajte, če zdaj smo pri Türku vseeno, ne? Pa pri Janši. Janša je seveda tako, kot smo že nekako rekli, ne? On je Türka zelo to prejanimali neiskrenosti. A ne? Če pač je rekel, on je bil obveščen iz časopisov za tisto Velikovce, pa itak bi se morali ne preizmeniti, zakaj je ta Velikovce pomemben, a ne, za koga je pomemben. Dobro, pomemben je, ker pač govori o nekih zakulisih neke službe državne varnosti, ki je bila seveda v nekaterih zadevah nedemokratična ali pa sploh nedemokratična, ki je problematična z vidika starega sistema. In ker so bili tudi nekateri na tej podlagi odlikovani, je nastal ta spor. Ne, Janša začel slediti temu, zakaj je bil ta, zakaj je Türk recimo odlikoval Ertla. In tu se je vse začelo. A ne? Po tej plati je Türk sigurno napravo napako, da je odlikoval Ertla, ker je odprl steklenico z duhovi, ki so zdaj vse to povzročili. Jaz sem pripričan, da mu je zdaj žal, a ne? Da je on tako lahko miselno to naredil. Ampak teda, takoj, vidite, v te absolutne spopade Janša takoj začel slediti, ja, kaj pa če ima tudi Türk kaj pred tem? No, to pa treba vseeno objektivno povedati, pa ne more imeti kaj pri tem, zato ker je bil star 27 let, a ne, bil je sekretar tiste komisije, če je drug še bil v takih službah, ve, kako je to bilo, a ne. Da, seveda so bile stvari, ki je stari režim imel zelo jasno, stari režim je bil urejen režim, a ne, in se ve, kaj je kdo vedel. In so bile stvari, ki jih
ožji funkcionarji niso vedeli. A ne? Recimo o zadevah iz Velikovca je vedelo morda 5 ljudi. A ne? Potem, ko je afera nastala, postala neprijetna, je pa morda vedelo 8 ljudi. Zanesljivo pa ne 10 ljudi. Tretjina tistega spisa, spremnega dobiča ja. Približno. Ja. In tisti niso o tem nič pripovedovali, a ne, nasprotno. Tisti, in to se ni pisalo, verjetno, ni pisalo, v poročilo. Tisti, nikamor ni pisalo, nobena poročila, a ne. In v tem smislu Tirk ni mogel kaj več zvedeti, razen, da je to pa prebral, pa je morda še malo več vedel, kaj piše avstrijski tis, pa kaj morda pravi avstrijski diplomati, kot pa je to, a ne. In tudi, gledajte, je pa seveda tudi napaka ta druga, tudi ta druga, drug korak, a ne, zaprtje arhivov. To mi je res smešno, a ne, tako zdaj, če ko pogledamo. Zdaj, najbrž je logika v tem, da ne bi še, če zdaj tako prav razumemo, ne bi še kak bivši agent Udbe, ki je delal za v Slovenijo Avstrijo. V Avstrijo, še zdaj delal za Sovo. A, ne? A zdaj, kdo misli, da v Avstrici to ne vedo, kaj? A ne, tako kot je imela SDV, pa Udba sta imela svoje agente med manjšino, tako je imela avstrijska obveščevalna služba svoje ljudi med manjšino. In oni so se med sabo še dogovarjali. A ne? In kaj? In zdaj se iz tega dela drama. Čist odveč. A ne? In tu jaz mislim, da tu so pa te stvari, ki so zdaj predimenzionirane. A ne? Torej, treba je te stvari razčistiti, to so tudi zavržena dejanja, glede, tisti atentat v Velikovcu je zavržen dejanje. To je nedvomno. A ne? Tu nišče ga ne more upravičiti v nobenem nacionalnem interesu, zato ker je škodoval manjšini. A ne? Je škodoval manjšini. Ampak zdaj seveda ne moramo pa izpeljati, najbrž pa ne, nihče pa ne more za aktualne stvari pa zdaj v to zlahka ali pa nepremišljeno pa recimo poskušati potegniti Tirka, ker Tirk takrat kljub vsemu ni mogel biti v to pleten. Ne? On je morda potem lahko stavek več slišal o teh zadevah, ampak samo v posledicah, ne pa o tem, to moramo biti pa vsi objektivni za te razmere. A ne? To bi jaz sam še dodal, no, da to mislim, problem, ne, ki se, zaradi katerega se je v bistvu ta afera s tem Tirkom pa z Velikovcem začela, ne, je tisti problem, na katerega skozi Igor Omerza opozarja. Ne. To je pa neko nezakonito stanje, ki ga dejansko vlada omogočila, ne, pač tistih, recimo tistih nekaj dni. Ne. To se mi pa zdi dejansko nek problem, ne, ki ga pa zdaj vsi malo pozabljamo. Ne. Ker tako stanje se lahko spostavi na katerem koli področju, ne samo glede arhivov. Ne. In to, da recimo, da neka vlada naenkrat pristane, ne, iz meni neznanih razlogov, ne. Meni pa res neznanih razlogov, na neko stanje, ki je objektivno nezakonito, no, mislim, razen, če se pač ne motim, no, in da pa smo na to, bom rekel tako, kako bi rekel, mislim, da to tako zlahka sprejmemo, ne, to se mi pa zdi recimo narobe. Ne. To, recimo jaz, to je tudi recimo moja zamera večini medijev, recimo, ki se zdaj, ne, tako bombastično ukvarjajo z Tirkom, ne, ali so na strani Tirka ali pa na strani Janše, ne, to, da je bilo pač, neko, da je teklo neko nezakonito stanje, ki bi lahko teklo tudi na kulturi, na gospodarstvo, kjerkoli, to pa je zame recimo problem. Ne. Zdaj, ko smo... recimo, to se pa, tega pa nekako nismo rešili, ne, oziroma ga praktično sploh ne rešujemo. Ne. Zdaj, ko smo že pri Avstriji pa pri teh... Sem še nekaj, ja. ne razumem pa recimo, jaz pa bom rekel, Danilo Tirk je pa zdaj že toliko časa v politiki, da res ne razumem, kako se je lahko privoščil, ne, recimo, mehno neiskrenost, ne. Se je pa to, ne, kot, mislim, kot dolgo časa je bil uradnik, bil je diplomat, bil je politik, mogel je vedeti, ne, da enostavno je, da nek dokument o tem, da je bil on pač o nečem obvežen, obstaja, ne. Se to pa mi res ni jasno, kako je lahko, bom rekel, naprej rekel, da je te stvari izvedel iz medijev, ne, tako da, mislim, ja, zdaj, tu so te, naivno, no? Tu so te naivno, drobne ja. Laži v slovenski politiki, ne, ne, v bistvu, ne, ne, ki se to zdaj... To so pač laži, na katerih, gledajte, sej, bom rekel, problem Clintona ni bil v tem, da je seksal z Moniko Levinski, bil je v tem, da je prisegel, da to ni počel, ne, pa se je skazal, da je res. Ne. In to je pač na nek način tudi naredil Danilo Tirk. Ne. Zdaj, tu se vlečajo te primerjave, če ostanemo še se bomo kmalo zaključili s to temo, Gregorja Golobiča, Ultre, Katarina Kresal, Pogačar, potem to fototermin pri Obami, Pahorja, pa te prepisovanje govorov. Ne? In te, mislim, te zadeve so zdaj postale dost relativne, ne? Bistvo. Ne? Mogoče gospod Zalaznik. Ne? Pa, jaz ne bi rekel, da so postale relativne. Se vsaka je dobila svojo težo in v medijih in v zavesti ljudi in gotovo vplivajo na politični rating vseh teh igralcev, ki so. Ampak zakaj, mislim, zakaj bi bilo boljše, če bi iskrenost, ali možno na to iskrenost v slovenski politiki, izvolite. Jaz mislim nekaj drugega pravzaprav s tem zvezi.
Namreč velja ne samo za politiko, velja tudi za gospodarstvo, recimo. Ne? In se vprašate seveda, kakšen pa je izbor politikov, ne? Kakšen pa je izbor menedžmenta v Sloveniji. Ne? In teh 2 milijona, kolikor nas je, ne? Nažalost producira relativno malo ljudi za te funkcije. Ne? Mi smo država, ki imamo 2 milijona prebivalcev in imamo celotno politično strukturo, kakršno skoraj ima, ne vem, ZDA. Ne? Če gledate zdaj nekatere stvari gospodarstva, smo kopirali pa Avstralije, ne? Če gledate novo agencijo za upravljanje državnega premoženja, ne? Pa to je enormna država, kakorkoli obrnete. Ne? In zdaj se seveda imamo število strank, ki je prav neverjeten za tako majhno državo. Ne? In potem se seveda pojavi problem, recimo, če govorim kot preprosto državljan, ne? Da sem kot državljan na nek način obsojen na neko plejado politikov. Ne? In seveda po svoje je kar dobro, da tujini običajno, kadar se pojavijo napake, ne seveda vsaka malenkost, ker smo vsi zmotljivi. Ne? In to je treba tudi, da si mi v medsebojnih odnosih priznamo. Ne? Ampak ko se pojavi napaka, ki je dovolj velika, v resnici ljudje odidejo. Odidejo običajno iz politike. Pri nas pravzaprav, jaz sem sam bil nekoč malce v politike, ne? Ampak v bistvu so fante, ki so bili na začetku 90-ih let, so še vedno danes v politiki. Ne? Vsi so že naredili 3-krat napako. Ne? Običajno imate, recimo, imajo več življenj, ja, torej politiki. In nekje so v tem, če opazujete, recimo, angleški politični prostor, ne? Če nekdo, neka stranka zgubi na volitvah, ne? Potem šef take stranke odide in pride nov šef, kar je normalno na nek način. Ne? In se tudi prinovi potem sama politika te stranke, ideologija, način delovanja je marsikaj. Ne? Tudi pridobiš nove volivce zelo pogosto na ta način. Ne? Pa nas pa ne. Pa nas so ljudje, ki so že 2-3-krat zgubili na volitvah in še vedno vodijo stranke. Ne? In jaz mislim, da je to na nek način nerodna zadeva. Jaz vedno pravim, tisto, kar mene kot politično žival moti v Sloveniji, je to, da mi jaz prej umrl, preden se bojo nekateri politiki seveda zamenjali. In v resnici, ko bom šel na volitve, recimo drugo leto, jaz sploh ne vem, koga naj volim. Ne? Ker ti ljudje, ki so v zadnjih letih bili zraven politike, jaz jih preprosto zaradi nekih razlogov, svoje posebnih, da se razumemo, ni to veliko politično vprašanje, ne, ne morem voliti. In to veliko Slovencev tako, po mojem mnenju, razmišlja, če smem tako amatersko stališče povedati. Ne? Preprosto, koga pa naj voliš. Ne? Na levici, moram priznati, jaz sem hudo razočaran, čeprav po svoje z levice prihajamo, ne? Za levico recimo, ne? Razočaran sem na desnico, ne? To, kar se zelo govorili, dejansko to špetiranje na starih temah. Ne? Veste, zakaj je špetiranje na starih temah? Zato, ker se ne znajo ljudje špetirati na novih temah. Ne? Veste, ker je bistveno lažje diskutirati o temi, ki je 32 ali pa 20 let nazaj recimo, ne? Nastala nekoč, ne? Ali o spravi, kot si ti prej rekel, iz povojnih obdobij, ne? S kom se ne jaz pravim, lepo vas prosim, 51 leta sem se rodil, ne? Jaz se z nikomer nisem skregal takrat, ne? Nisem imel pojma. Ne? Zdaj nekdo mene sili, da imam spravni postopek, da se jaz ukvarjam s pravo kot politična živava. Ne? Ampak v resnici pa mene zelo zanima to, kar ste vi prej rekel. Ne? Trenutno ima Slovenija tako veliko težav, ne? Ki so za naprej, tako kot sem sam predijal, če še sploh opazujemo, če Slovenijo vrstimo v svet, ne, da je bilo treba o teh rečeh govoriti. Ampak seveda, če nič ne znaš povedati o pokojninski reformi, ne, in se ne upaš izpostaviti nasproti volivcem, recimo, ne, pa ne govorimo o Pahorjevi drži, ne, ampak nasploh, ne, politični drži, potem je seveda najlepše iti 32 let nazaj. In jaz mislim, da je to problem. Ampak ta problem seveda pomeni, da mi ne rešujemo aktualni problem, da se ne pripravljamo za jutri in da v resnici se cela družba ukvarja z irelevantnimi vprašanji, ne, s katerimi bi se moral nekoč kdo že ukvarjati, če pa se ni ukvarjal, recimo... Je pa skrajni čas, ampak ne politika, ki je, da angažira se politika na teh osnovnih temah. Ne? In nerodno je, da so ti ljudje, ki so te zraven, bi v resnici se morali iz te politične diskusije umakniti, ne? Ker potem bi bila pa ta razprava objektivna. Dokler ste zraven, ne, diskutirate na televiziji, ne, o tisti stvari, ki vas prizadene, ne, in se špetira, recimo mi dva v teh rečeh, tako dolgo ni objektivne razprave. Ampak nažalost sploh se ne da to narediti, ker je politični prostor slovenski zabetoniran prostor. Zabetoniran politični prostor, ne? To itak je, ampak gledajte, samo da nemo zdaj preveč poenostavlja, ne? To je strašno... Fajn se sliši tako stališče, kot je zdaj kolega tajnika rekel, a ne? Da v bistvu sicer je pa res vse tako slabo, ne vem, koga bom volil, ne reč bi nekoga drugega, ampak volil bo svoje, a ne? Se to je jasno, da bo volil svoje. Ne, jaz zelo pogosto javno priznam, jaz nisem bil na volitvah. Ne, gled, v redu, ampak gled, gre za naslednji problem, se reče tako, a ne? Zdaj ne vem, koga bom volil, ne reč bi volil nekega drugega, ne vemo, kdaj se bo ta prostor prečisto, nenehno se vračamo v preteklost. Ampak seveda, ko pa mi gremo na konkretne primere, pa vedno vidimo, kdo vrača v preteklost. Vsej koncu, to smo pa danes že rekli, a ne? Torej, kdo je izval za to arhivsko preteklostjo?
Kirk, ki je odlikoval Ertla. Ne? Tu se je začelo. Potem so prišli pa vse ti nesrečne stvari. Ampak vidite, jaz nisem slišal, recimo bi mi bilo pa zelo zanimivo slišati od njega, a neka, kaj bi rekel recimo o tem odlikovanju. Me ni še ne vprašal. Ne? Sem povedal ženi doma, ne? Sem rekel traparija, recimo. Ne? Fajn, to je vse, kar sem rekel. To sem svoje ženje dejal, ker me pač niso na televiziji povabili. Ker v čem je problem? Dokler mi lahko... Ampak za mene je to traparija. Nekaj, kar opredeljuje usodo Slovenije. Ja, ja, ampak to. Nenehno pa nekdo to povzroči. Vse, gledajte, tu se strinjamo. Treba je rešiti problem, dokapitalizacije ne lebeja. A je treba rešiti ta problem. No, ampak ga ne rešujemo, ker delamo to. Zakaj? Zato, ker vedno, kljub vsemu, nekdo to potegne, to preteklost na vzven. Levica v celoti, gledajte, mene bi zelo presenetilo in jaz mislim, da bi takoj politični prostor izboljšalo, ko bi nekdo nekaj napravil, potegnil to preteklost, pa bi del levice rekel, ne, zdaj pa tudi mi nehimo. A ne, pa to nikoli levica ne reče. Levica pa hoče, da bi desnica prenehala s tim. A ne? In tu začne se ta konflikt. A ne? Desnica pa misli, ne, se koncu odnos do preteklosti je odnos, ki postavlja v problematičen problem tisti del levice, ki poskuša biti kontinuiteta starega sistema. A ne? In tu so nenehna ta prekanja. Tu mi ne moremo. Torej, ko bi enkrat recimo na celotni črti politika rekla, ne, bomo rekli, to je slabo, to bomo spremenili in k tem se ne bomo vračali, pa bi se recimo slovenska politika iz blokade izvlekla. Ampak gledajte, je še dodatni problem, mi nimamo civilne družbe, ker naslednji korak pa je to, a ne, če bi civilna družba bila tako močna, bi lahko to politična razmerja pa to politično blokado presegla, mi pa tudi civilne družbe nimamo in imamo tudi ideologizirano civilno družbo. In to je tisto, kar nas nenehno vrača od razprav o pomembnih stvarih, a ne, o katerih se pa vsi strinjamo. To pa je nevrš, kako se mogoče tega tudi rešli. V tem smislu, ne bom rekel, da so vsa vprašanja enaka, politična, seveda, ampak mi hočemo priti do konsenza. Ne bomo prišli. Ja. In nima nobenega smisla, da pridemo. In če mi bomo stalno iskali to, da bomo vsi enako mislili, potem ne bomo nikoli končali. Pustimo, ljudje o stvareh mislijo različno. O preteklih stvareh še toliko bolj, ne? Ker se izkristalizirajo neka svoja mnenja in jih ne morete poenotiti. Ne? In mi pa se stalno vračamo. Se strijam s tabo, nisem neš govoril, kdo je tisti, ki vrača. Ampak neumnost je, da se vračamo, ker ne moramo doseči konsenz. Ne, stop. O dveh, treh stvarih bi pa morali doseči konsenz. To bi bila rešitev. O dveh, treh stvarih. A ne? To je izgovor, da se reče, pač ne moremo, pa ga ne bomo. A ne? To je neodgovorno. Jaz mislim, da če bi tudi levi del politike bil res za to, da se nekatere stvari pustijo od zadi, bi mogel reči, o teh dveh, treh stvarih se pa zmenimo in dosežemo konsens. To bi bila rešitev, ampak to je pa nemogoče. Dobro, še Bojan, si hotel nekaj reči? Ne, samo hotel sem dodati, da se mi zdi, da oboji in levica in desnica zelo zavestno hodi nazaj v zgodovino. Ne, to ne vem. Dobro. Dobro, jaz predlagam, da gremo potem na aktualne teme, pogledamo oglase, pa se vrnemo čez nekaj minut. Ponovno pozdravljeni, vodaj Vroči stol. Zdaj, če gremo na eno temo, o kateri smo pravzaprav želeli govoriti, in to je pa dejstvo, da so nam med tem, ko se mi prepiramo doma, začeli od zune urejati zadeve. Ne? V bistvu vse tako se zdi pri tej aferi Hypo-banke, ne? Kjer so pač avstrijski varnostniki zaščitili zamenjavo vodstva v Hypo-banki, pa mogoče gospod Tajnik, kar bi najprej. Jaz pravzaprav ne vem, kaj veliko o aferi v Hypo-banki. To, da so tuji varnostniki zaščitili, to lahko diskutiramo, pa se mi meni vse ne zdi ne vem, kako strašno sporno, vse kolikor imam jaz informacije. Vse pa seveda moramo zavejati, da so dogodki, kakor so bili v Hypo-banki, pravzaprav na nek način posledica preteklih stvari. Ne? Jaz ravno kar pišem nek članek, ne, ker hočem povedati nekaj, ne, da problem Slovenije v tem trenutku je, da so vsi razlogi, ki opredeljujejo stanje danes v Sloveniji, gospodarsko stanje danes v Sloveniji, na žalost nastali v preteklosti in jih ni več, ne, kar pomeni, da se zdaj borimo tako rekoč z posledicami. Ne. In to je vedno zelo težko v ekonomski politike. Ne. In mogoče primer Hypo-banke po svoje nenavadno, ne,
ker je na drugi strani. Ne? Mi smo do sedaj vedno govorili, zakaj so podjetja imala kredite, zakaj so imeli lizniške pogodbe, ne? Tajkunske zgodbe okrog, ki so prav tako vezane seveda na kredite in tudi na lizniške pogodbe. Zdaj pa pravzaprav govorimo o eni aferi, ki je na strani ponudbe, to tako rečem tega. Ne? Mislim, da vsi vemo, Hypo banka je bila izredno močna na lizniškem trgu, še vedno je zelo močna, verjetno največji partner, mislim, igrali sem na tem trgu. In v enem obdobju, ne, je, seveda, jaz zdaj ne govorim o kriminalnih zadevah, ki se lahko v tem povezam, ampak v enem obdobju seveda so vsi te hiše imele resen problem, kako pravzaprav plasira denar. Ne. Denar je bilo veliko. Šlo je za neko avstrijsko strategijo, pravijo, ki je nastala pred nekaj... Neko agresivno strategijo, recimo. Hajderjevo, ne. Ali... Ja, mene vedno, recimo, malo spomni zgodbo na Enron. Ne. Enron je bil tudi taka zgodba, ker ste vi morali z nič narediti uspeh. Ne. In so ga naredili, so zgoljofali ljudi. Ne. In tukaj je tudi, seveda, kot pravim, ne vemo podrobnostih, ampak recimo verjetno neke podkupovanja in podobne zadeve so bile zato, da so seveda oni na ta trg lažje prodrli. Ne. Tu so seveda zraven potem mehne osebne zgodbi se lahko, ampak po svoje ta primerček resen. Zato, ker vi ne smete pozabiti, da v obdobju recimo od leta 2004-2003 naprej, pa tja do leta 2008 so imele banke čist drugačen problem kot pa danes. In to je, kje najti ljudi, dele, oziroma, ki ste, ki bi vzeli kredite od njih. Ne? In seveda so tudi ravnale tako, da so prišle do teh kupcov. Včasih tudi na neke čudne načine. Ne? In Hypo banka nesporno je tako delovala, kolikor pač imamo informacije. Zdaj, a je šlo tu, prej smo o avstrijske koroške govorili, ne? In te, danes, mislim, pred nedavno sem eno zanimivo terijo slišal krok tudi o Hajderju in o njegovi nesreči in te zadeve, ki naj bi bila sopadala nekako z obdobjem, ko so Bavarci ugotovili, da pač, da je tam zmanjkalo par milijard denarja, ne, in da so bili po domače rečeno okrog prenešeni, ne. Mislim, me zanima mogoče, kako gledaš na to, Danilo? Jaz v tem se težko nekim izrekam, a ne. Jaz kljub vsemu mislim, da dobro, sej, Je šlo za avstrijsko strategijo ali je to posledica, v bistvu, ali je šlo to avstrijski drang na... No, najbrž je delno bila tudi seveda tu najbrž neka strategija prodiranja na tuji trg, v tem primeru na slovenski trg. Na Hrvaško, Slovenijo. Na Hrvaška, pa recimo na balkanske trge, ki je morda tudi nekdo videl kot neko naravno zaledje, ne vem, na poti do morja ali kako. To je sigurno vse najbrž res možno. Ampak jaz vseeno, ko gre pa za ta del, slovenski del, a ne, bi pa jaz vseeno rekel, da ste rekli afera Hypo. Pa jaz lahko nazaj vprašam, kakšna afera, kaj pa se je zgodilo? Zdaj vemo za njih par kreditov, ki so bili, za njih par lizniških pogodb. Zdaj pa jaz ne vem, a je to taka blazna afera, a ne, ker, gledajte, ker vseeno, ne bi se mu potem še naprej pogovarjali, ko smo pogovarjali o gospodarskih zadevah, mi bomo mogli tudi, recimo, del teh pogovorov, ta Hypo krog zadeve Hypo, a ne, da ne bom govoril o afera Hypo, ampak zadeva Hypo, ne bi dati nek kontekst nekega nerazpoloženja do kapitala, do tujih bank, do tujcev. In jaz mislim, da se že nekatere stvari zelo poenostavljajo. A ne. Včeraj smo bili proti tajkunom, danes bomo prodali hrvaškim tajkunom neki. A ne. Včeraj smo razdastili naše kapitaliste in bomo spet jutri prodali tujim kapitalistom in vse bo tako šlo. A ne? Hočem tako reči, gledajte, ko zadeva slovenski del Hypa, jaz ne vem, kako je bilo s Hajderjem, ne vem, kako je bilo z Bavarci in z avstrijsko državo, Hrvaškem, o čem govori ta knjiga, iz katere je tudi citat okrog trgovanja z orožjem. A ne? Ampak slovenski del, gledajte, je pa razne, torej nekaterih parih spornih stvari, jaz ne vidim nič takega, razen morda neke nestrpnosti za to, ker domači bankam gre slabo, pa neke privoščljivosti, pa naj gre še Hypo banki slabo. Jaz lahko vidim del tega v tem, a ne, ker pogledajte, na se zadnje je pa tako, ki pa je Banka Slovenije, ne vem, kakva je vloga Banke Slovenije? A so kartice, meni pravijo, za vsak kredit mora imeti vsaka banka kartico, na tej kartici pa piše, kdo je kreditojemalec, kakšna je obrestna mera, kakšna so zavarovanja. In ko pride nadzor iz Banke Slovenije,
vsako kartico posebej pogledajo. Ja, kaj pa je delala Banka Slovenije? In tudi vsak... Tako, gledajte, ne more, hočem to reči, ne more se zdaj pavšalno, tako kot se ne more inkriminirati vseh kreditov v NLB, da so vsi tajkunski krediti, tako kot se tudi najbrž ne more inkriminirati zdaj celotne, kot bi očitno delo javnosti ustrezalo tudi celotnega portfelja Hipobanke. Ne more, ker tu nekaj ne štima. Pustimo pa zdaj, jaz pa upam, da bo pa seveda neke preiskave bodo postavile vse na svojo mero, ampak ne vem, če se zdaj lahko, kar naenkrat rečemo, Hipobanka je pa tako, ker kamo pa na koncu naripravili, domači banke ne dajo kreditov, tu je bi najrajši izgnali, kako pa bo deloval bančni sistem, pa kdo bo kreditiral slovensko gospodarstvo? No, jaz sem, mislim, da sem lani ob koncu leta bil v tej vdaji tudi, ne vem, če se še spomni kdo, ampak jaz sem dejal, da vprašanje številka ena letošnjega leta, torej 2011, ne, bo nesporno vprašanje privatizacije. Slovenci smo ujeti eno past, ne, znova, da tako rečem, ne, iz katere pravzaprav ne vemo. Ne. Poglejte, mi smo začeli z vavčarsko privatizacijo iz začetka 90-ih let, ne najboljše odreagirali, smo se nismo pozabili, ampak nismo odreagirali na to, pa nismo se pripravili na to, da bo nastala v nekem dobu koncentracija kapitala. Ne? In ko je nastala, seveda smo vsi podeljali, da to pa ne gre. Ne? Zdaj obtožujemo vavčarsko privatizacijo, za katero jaz sam pisal recimo o teh stvari. V tistem času, meni se zdi še vedno, to je ena najboljših stvari, ki smo je lahko takrat naredili. A mislite, da bi bilo boljše potem, takrat domače kapitaliste ne, narediti že leta 90? Ne, takrat ni bilo to vprašanje, vam povem. Nekaj časa to vprašanje ni bilo na sceni. Ne? Potem je bilo kasneje, recimo, je bila državna lastnina se zelo ukrepila v enem obdobju, ne, recimo zlasti druga polovica 90-ih let, začetka novega tisočletja, ne, in potem smo nenadoma ugotovili državne lastnine, seveda nočemo. Ne. Potem seveda so bile tajkunske zgodbe, ki so na nek način bile zgodbe, ki so odpravljale državno lastnino, da se razumemo. Ne. In potem smo seveda ugotovili, da tajkunske zgodbe tudi niso ta prave. Ne. Potem je bilo neko obdobje recimo tujega kapitala in smo rekli, ne tujega kapitala, nočemo, hočemo svojega, ne, in tako naprej. Ne. In seveda, nobena zgodba ni bila do konca. Mi imamo v bistvu trenutno še vedno enormen delež državne lastnine, ne, danes spiske podjetij z državnimi lastnino lahko pogledamo. Imamo, kar je prav zanimivo, ene večjih težav, gospodarskih težav, locirane v podjetja, kjer je državna lastnina, recimo, ne, in v resnici ne vemo, kaj bi hoteli. Ne? Tako da imamo v tem trenutku ne, zopet odprto vprašanje, na katerega ne praktično znamo. Praktično privatizacijo. Privatizacijo. Je pa nekaj pomembno, samo to, če smem še, da so v bistvu zadnja leta, zlasti predkrizna leta, recimo, dejansko z ogromnim zadolževanjem podjetniškega sektorja. Danes podjetniški sektor pripeljala v položaj, ne, pri nas je izredno malo trajnega kapitala, izredno veliko dolga, zelo veliko kratkoročnega dolga v podjetjih, ne? Imamo bistveno večjo zadolžitev slovenskih podjetij kot Evropske unije za kakšni 8% točk večjo, kot pa vse po mojih podatkih, kot pa recimo v Evropske unije. In sve, mi smo zdaj v podjetjih, če hočete podjetja nekako iztrgati iz tega finančnega problema, ne, vi morate skoraj da iskati seveda tuje investitorje. Ker bančni sistem ni sposoben pravzaprav tega delati. Ne. In bančni sistem, na nek način, če gledate Ljubljansko banko, je zanimiva zgodbica. Ne. Ona se, jaz pravim, ona hujša, ampak ob tem, ker se dezinvestira, ne, ampak s tem, ko ona hujša, ne, ne smete pozabiti, pobija okoli podjetja. Ne. Danes bi cela vrsta problemov, o katerih danes govorimo o podjetjih, ne bi bilo, če Ljubljanska banka ne bi imela politike krčenja. Ne. In sve, tako da smo v bistvu eni zelo nerodni situaciji, da v resnici, ko se vprašamo, na kakšen način gospodarstvo sploh zdele tisti kritični del reševati, je odgovoren sam. Rabite kapital, doma ga ni, morate ga iti tujino. In lahko ga greste med tajkune na Hrvaško ali pa kam drugam, lahko ga greste iskati na zapad, ne? Ampak nikje ga bomo morali najti. Doma ga ni. Ne? In gredi tudi Slovence ne vrčujemo zadnja leta, kar je zelo zanimivo. Včasih smo več vrčevali, ne? Kar pomeni, da tudi sami ne ustvarjamo teh prihrankov. Ne? Ja, izvolite. Ampak jaz mislim, da je še slabša. Ne? Ne samo, da imamo državno lastnino, mi smo taki pod presijo ponovne socializacije nekaj. Ne? Torej, itak zaplenili smo tajkunske deleže, ki so se povečali, enormno povečali državne deleže in jih gojimo. In del politike sicer misli, da si bo te deleže pusto za prihodnost, ko bo nastopil nov korak privatizacije. Ampak
tisto, kar je treba nadaljevati, tu, kar je rekel kolega tajnikar, ne, ker nimamo kapitala, bo prišel tuj kapital, pa bo nam te dele že pokupil. Ne. Torej, ne bo priložnosti več za novo privatizacijo. In tu, jaz mislim, da se največja tragedija dogaja. Ne. In tu je tudi podlaga tem divjim političnim spopadom. Ne. Ker ti imaš oblast, pa te oblasti ne moreš uporabiti. Zato, ker ni kapitala, ker ni denarja, ker smo mi v enem surovem okolju, to smo se že zadnjič pogovarjali, mi smo v EU, imamo skupno, ne vem, monetarno politiko, imamo skupno valuto, nimamo nobenih bližnic, slovenska politika pa vedno znala delovati samo, če so bile bližnice. Zadnja bližnica te vlade levi je bil Gaddafi, a ne? Je danes na kolenih, a ne? Ampak oprosti ti, Max, tudi vam je bil, Adri je bil, tam so bili Emirati, arabski kapital, vsi ste hodili okrog, a ne? Ti si bil tisti, ki si pred dvima letoma, pa leto pa pol, ali pa leto nazaj govoril, vse v stečaj, Istrabenz, najboljši v stečaj, Vegrad v stečaj. To si preveč poenostavljaš. Ne, ne, oprosti, to si govoril, tudi v tej oddaji si to govoril. Me pa zanima, je, zakaj pa ne predlagaš stečaj Adrije? Zato, ker mislim, da so situacije različne, zelo preprosto. Ne? Zato, da imaš nekje v enem podjetju stečaj, mora biti izpolnjen določenim pogoji. Seveda, neumno bi bilo, ne? In jaz nisem nikoli tako govoril, da, v bistvu stečaj, da je stečaj pravzaprav ta prava pot, ne? Ker v bistvu stečaj pomeni konec podjetja. Ne? Zelo pomembno je, če ti lahko pravzaprav pred tem seveda podjetje prestrukturiraš. Nažalost je tako, da seveda slovenska podjetja danes, če jih opazujete, so v situaciji, ko zahtevajo ali prisilno poravnava, sedaj po proste povodne poravnave, nekateri primeri prisilne poravnave in relativno malo primerov je stečajev. Stečaje so recimo Vegrad, ne, o katerem sem govoril, ti si mislil na njega, recimo Muris, ne, recimo govoril. Istrabenz, ne sporno, ampak pazi, Istrabenz Holdingo. In se grem staviti, da Istrabenz Holding bo končal lepo tam, ker ne, bo, je. Je ne vrlo, pa Istrabenz družbi. Ne, zdaj je vrlo polovico kreditov. Tako, ne, bistvo, ne, bistvo. Ne, ne, Istrabenz družba, ne, holding, morate paziti. Ne. In je hes v tem, da to ni ista stvar. Ne. In seveda, tam, kjer recimo so takšne razmere, ki so bile pravzaprav prepoznane, tam pravzaprav se čaj mora biti. Ne. Tam, kjer pa takšne razmere nisi, recimo jaz osebno sem pripričan, da v Adriji še niso takšne razmere, tam pa seveda je potrebno ali v prostovoljnih poravnavah, prisilnih poravnavah, preobratih podjetja pravzaprav izpeljati zadeve in ohraniti podjetje. Jaz samo ti povem nekaj, ne. Recimo, trenutno obrtniki, lahko vidite, ne, zahtevajo, da se odpravi prisilna poravnava. Ne. Mislim, to je smešna zahteva. Ne. To je takšna zahteva, zakaj? Vem, da ona njim škodi, tako kot je zdaj recimo majhnim podjetnikom. Ampak to je takšna zahteva, kot da bi bil tržen gospodarstvo rekli skoraj, da odpravite cene. Ne. Če vi opazujete recimo ameriške, danes se hvalimo, kako je ameriško gospodarstvo relativno dobro preživelo te šoke v avtomobilski industriji. Ampak oni imajo nek člen 11, ne, chapter 11, ekonomisti ga poznamo, ne. To je v bistvu člen prisilne poravnave. Vi rabite prisilno poravnavo. Ne. In rabite tudi vseh učbenik, ki jih imate, tako ne, podjetniški preobrat. Ampak on je to zelo hitro naredil. Tu treba biti zelo previden. Če zdaleč nisem bil, pa se učitel, da sem preprost bil. V nekaterih primerih seveda stečaj nujen, v nekaterih primerih pa ne, ne. In je treba zelo resno premisliti. In kar je pomembno, ne, slovenske banke, ne, so tle zelo pomembne. Zakaj? Ker v bistvu so one časi zelo odločilne, ali smo za prisilno poravnavo ali celo pred stečajni postopek, mislim, pred, ja, stečajni postopek ali za stečaj. Kar pomeni, da bi jaz včasih pričakoval, da bo iz slovenske banke, ali pa banke, ki delajo v Sloveniji, ne, tiste, ki bodo največ vložile napora v to, da preštudirajo, ali se splača recimo jim zaščititi njihovo investicijo, podjetje bo delalo naprej, plačevalo obresti, banke živijo do obresti, ne odplačilo glavnic, ne? Ali pa seveda gre v neko podjetje v stečaj. Ker v stečaju je samo likvidacijska masa. Včasih zelo, zelo malo banka dobi poplačeno. Zato se meni zdi, da je bančni sistem tudi z tega vidika na nek način tle pasiven. Zdaj le slišimo, vlada predlaga, ne vem, ali je to vladen predlog, ali samo slišimo ga, da bi ne naredilo vse neke podjetja, ki bi pravzaprav potem prestrukturira ta naša slaba banka, podjetja. No, ideja, ne slaba banka, slaba banka je druga zgodbica, ampak da bi ne naredila se neka
koliko ti je bil včasih sklad za razvoj, ne, ki bi pravzaprav z delnicami bank ne, v bistvu razpolago teh, v teh slabih podjetjih. Jaz osebno sem proti. Če vi upazujete primer za primerom, boste videli seveda, da s tem nič ne rešimo. Ker če mi mislimo, da državni uradniki lahko prestrukturirajo podjetja, potem smo ogromni zmoti. Ne. In to je zgodovina Slovenije že pokazala. Sam sem bil malo zraven te zgodbe. Ne da se to narediti. Mi rabimo preprosto to, kar smo prej ugotovili. Tu je kapital, ki ima interes, da pošteno plača za tisto, kamar pred gre. Mislim se, da ne bo nesporazuma, jaz ne želim Adrii stečaja, ker mislim, da, je, da bi bila prevelika, bi bila zguba. Ne? Ampak tisti, glede, mi smo bili eno leto priča nenehni lahkotnosti pozivom k stečajem. A ne? In to zaradi banalnih, mislim, se niso banalni, ampak zaradi, samo zaradi enih nekaj, samo zaradi razlogov, da ponovno prerazporeditve. Razlogov zaposlenih, a ne? Ker tu je bilo največji problem. Ja, kako potem pa lahko vsej delavci gredo, ste govorili, lahko vsej delavci gredo na zavod za zaposlovanje. Ja, kaj pa oprosti, kaj pa kapitalske izgube? Kakšne so pa nastale kapitalske izgube, ko je šel Vegrad v stečaj? Mura v stečaj? Da ne rečem, da hvala Bogu, da ni šel Istrabenz v stečaj. Ker glede, tu ta ekonomska situacija, ki je zdaj, je posledica seveda tega tudi naših zmotnih razmišljanj, pri katerih so bili ekonomisti glavni. A ne? Mi bomo mogli enkrat črto potegniti pa reči, da je bila politika gradualizma, ki sta jo zagovarjala Menzinger pa Tajnikar, napačna v zadnjih 15 letih, a ne? Ker je pripeljala do vseh teh stvari, da se nikdar slovenska podjetja niso v resnici prestrukturirala. A ne? Jaz nisem tega nikoli zagovarjal. Bil sem eden od tistih, ki smo peljali idejo vavčarske privatizacije, kar je daleč, daleč od vsakega gradualizma. In ne smeš mešati stvari med sabo na tak način. Zdaj, Bojan Danilo je rekel prej, da afere Hipo, mislim, če jo gremo analizirati, da je ni, v bistvu, ne, zdaj, kaj pa Vegrad? Ne, rekel, ampak kaj pa ni, Vegrad, recimo, je treba opredeliti, kaj je. No? Ja, to, mislim, to, jaz mislim, da stvari niso tako enostavne, ne, mislim, pa meni pač na to, da stvari verjetno niso tako enostavne, pričajo pač neki zonalni znaki, ne. Ker recimo, jaz točno ne vem, ne, ali Hajdarjeva smrt povezana z Hipo banko, ne. Zdaj, očitno prijetje Sanaderja je s tem povezan, ne. In ta Hipo je imela neke politično ali kriminalne težave večje na Hrvaškem kot malo v Sloveniji, ampak nikjer recimo ni izpeljala tako spektakularne akcije, kot jo je izpeljala tukaj. Ne? In zagotovo, ta banka je zdaj, če se jaz ne motim, celo v lasti avstrijske države, je tako. Ne? Ja, tako je, Bavarci so, in, mislim, avstrijska država je kupila za en euro, ne, od Bavarcev. In če se potem neka banka, ki je v lasti neke države, sosednje države, odloči za neko, v nekom fizičnem smislu, spektakularno akcijo, potem neki, kot je recimo prihod teh varnostnikov, pa tudi zamenjava tega vodstva, ne, ki je bilo recimo isti dan poklicano v Avstriji in tako dalje. Seveda neki razlogi očitno za to so bili, ne, če pač izhajamo iz nekega stališča, da je Avstrija koliko je toliko ena država. Ne, jaz pač ne bi zdaj temu rekel, da tukaj ni dobene afere. Ne. Zdaj, in dvomim, da so to šli delati samo zaradi tega, ker je tu pač nekdo nekomu dal nek milijon evrov kredita, prehiter, prepozno, kakoli, da je to, dvomim, da je to, da je šlo samo za to, ne. Zdaj, treba tudi vedeti, da, ne vem, pač podatki govorijo drugačne, podatki, ne vem, zanič, ne, si poznamo podatke, ki jih je dal ven urad za preprečevanje pranja denarja, ne. 200 milijonov, v zadnjih dveh, treh letih 200 milijonov denarja je šlo na Cipr, 130 milijonov, koliko je šlo v Liechtenstein. Najbolj še vseh bank, ne samo. Vseh bank, ja. In okoli 325, 326 transakcij v tej zvezi bilo sumljivih. Ne? In veliko tega, ne, pa če jaz govorim o podatkih, ki so splošno znani, je šlo preko Hipo banke, ne? Ne? Zlasti recimo konkretno Vegrad. Ne? Recimo, to je ena, to je druga plat, ne? Prva plat ista akcija, druga plat, bom rekel, te finančne, sumljive finančne transakcije. In tretja plat je pa, da se pri teh zadevah pojavljajo vedno en in isti ljudje, ne? Govorimo o politikih, ne? Ne, konkretno pa slučajno tukaj Kresalova, pa njen partner Senica in tako dalje. In to daje, bom rekel, sum, da se tukaj zgodilo nekaj bistveno več, kot recimo še zdaj vemo. Ne. Kaj se bo iz tega, s tem ne vem. Ne, ne. Slučajno je pač ta nerodnost, da so isti zadevi, da so pač isti ljudje upleteni tudi, oziroma nadzorujejo tudi policijsko preiskavo pri nas. Ne, ne. In dejstvo je, da če so se avstrijci odločili za tako zamenjavo, kot se je zgodila, očitno nekomu tukaj niso zaupali. Ne. Zaupali pa očitno niso vodstvo te banke, ki je bilo očitno povezano, ne, z delom slovenske politike. Ne, ne. Ker, recimo, bom rekel, sam ta banalen primer, ne, če drži to,
kaj pravijo zdaj novi lastniki, novi šefi Hypo banke v Sloveniji, da so tem odstavljenim članom uprave ponujali amnestijo, ne, da bi nekaj povedali, pa so jih ti zavrnili, ne, od začetka, ne. Slišal sem, da so čutili tukaj blazno varne, ne. To varno so pa lahko dobivali samo od dela slovenske politike. Jaz se drugače ne znam razlagati, ne. Ena teorija je, da je tudi Sanader v bistvu šel v Avstrijo zato, da je pač povedal določene stvari, ki so se dogajale na Hrvaškem in da bo, če bo že dobo kazen, bo to zelo mila. Ne? Špekuliralo se je tudi dost, da so ti ljudje bliske sanci in da je to bivše vodstvo, da je bilo ponujeno, da pove nekatere stvari spod zrazi. To težko komentiram, ampak se mi pozdi ta res, ki so ga naredili v Hypo banki, pa na nek način, ko bi rekel, lahko tudi kot primer dobre prakse. Ne? Pač oni so se odlično očitno odločili, da odrežejo vodstvo in da pač naredijo eno resno preiskavo. Ne? Mislim, avstrijska država je oblikovala ekipo 100-150 preiskovalcev. V bistvu praktično Bavarci so ostali brez par milijard evrov denarja je zginilo v temi. Tako je, torej tam se ukvarjajo. In verjetno bojo Avstrijci morali to Bavarcem vrniti, ne, v bistvu ne. Ja, mislim, tam, da jim ne bodo... Ne, tisto ne bo treba, se oni... Ne, mislim, formalno ne, ampak neformalno so verjetno dosegli kak dogovor, ko so prodali banko za en evro, ne. No, ampak kot sem to reči, avstrijska država je postala lastnik, oblikovala je ekipo 150 ljudi, ki se ukvarjajo s temi posli, ki jih preiskujejo, ne, in pač kot kaže, ne, so se odločili, da bo prišli stvarjem na čisto. Ne. Pač to mogoče pogrešam pač pri nas, kjer je država lastnik, ne, da bi pač prišla stvarjem na čisto. Mogoče, to je ena stvar, druga stvar. Zaključimo, v bistvu. Ne, jaz pravzaprav premalo vem, koliko vsi verjetno tle premalo vemo in bomo v prihodnih mesecih, ko bomo več vedeli, verjetno lahko lažje kaj povedali. Je pa popolnoma jasno tisti, ki spremljamo, da Hypo banka je vodila agresivno politiko. Ona je pravzaprav celi vrsti zgodb, ne, slovenskih, te, ki smo jih imamo vsak dan tako rekoč v javnosti, ne, je zraven tudi Hypo banka. Ne. Plačali so pa to Bavarci, ne, v bistvu. Ne, prosim, niso Avstrijci plačali tega, ampak so Bavarci plačali. Ja, se ni vprašanje, kdo je plačal. Začetka je bila to v bistvu neka agresivna politika, ki je bila usmerjena na vzhod, ne, ne samo na Balkan, ne, bila je na Balkan nesporno, ne. Balkan ni toliko svetel, kot pa recimo en del tega severnega dela, ne, vzhoda, ne. In Hypo banka je bila tle zelo prisotna, to smo vsi videli, vsi vemo, ne, tudi vseh teh naših velikih od Vegrada in tako naprej zgodb je bila zraven Hypo banka, ne. In je šla zelo tvegane posle, da se res, to tudi vsi vemo. Hipotekarni recimo način financiranja, poglejte, vi imate velike trgovinske verige, ne bi zdaj hotel vse govoriti, ampak slovenske, ne, ki pravzaprav... Ki so lastniki, ki je Hypo lastnik, kjer je vse hipotekarno, ne, da tako rečem, ne. Potem so tam, kjer so bile težave, je Hypo banka vstopila, ne, kupila zadevo, hipotekarno dala na zemno, jem in tako naprej. Plus to so vse... plus največja medijska hiša delo. Ne? Ja, svetka, cela vrsta stvari. Ne. In seveda, da vi dobivate te posle, ne, na en način se morate zavedati, ne, da del teh poslov dobite preprosto zato, ker ste edini, ki tako tvegan posel sprejmete. Ne. Del teh poslov, tako kot sem prej rekel, ne, ko imate denar, ko lahko to delate, ne, pa morate nekomu to usiliti. In v takih primerih je zelo, zelo hitro, da ali nekdo, ki dobi denar, da se lahko privošči nekaj, kar se v drugih razmerah ne bi mogel, ne, kupi neko podjetje, ne vem kje, ne, ali pa to seveda, da se pojavljajo podkupnine na nek način, da se pač posel na ta način dobiva. Zelo normalno bi bilo tudi, če nič ne vemo o Hypo banki, da se kaj takega v takih razmerah zgodi. Dobro, jaz predlagam, sam več replik je bilo, da pogledamo oglase, pa nadaljujemo s to temo, pa še bistvo z tisto, kar smo pravzaprav prej začeli, z prodajo teh, kam bojo šli pravzaprav ti deleži podjetij, ki so zdaj, mislim, da se več kot 20 podjetij prodaja, ne, tem trenutku. Ponovno pozdravljanje v daji Vroči stol. Jaz predlagam, da končamo zdaj to serijo replik, gospod Zalaznik. Ja, rad bi se vrnil na Hypo, ne. Prej smo govorili o tem, da so prevzemali preveč tvegane posle, ampak v končni fazi to ni moj problem, ne. To je problem lastnikov Hypa, to je problem uprav, ki bodo morali za to odgovarjati, ne. Ampak zaradi te izgube, ne, jaz ne bom nič oškodovan, ne. To je ključno, ne. Če pa to delala NLB, ne, in če zaradi tega potrebuje dokapitalizacijo, je pa to moj problem, ne, ker se bo dokapitalizirala z davkoplačevalskim denarjem, ne. Tako da to se mi zdelo pomembno poudariti. Ne vem pa, kaj Avstrijci mislijo, seveda. No, ampak to je res dejansko njihov problem, ne. Tako kot tudi sama agresivna tržna politika ni nezakonita politika, ne, to je samo tvegana politika. Jaz sem samo pred to hotel reči, najbrž se bo pokazalo, kaj v teh preiskavah pri Hypu, ampak v bistvu zdaj ena pavšalna napad, pa tu niti ni pomemben Hypo, tu se mi zdi bolj pomemben odnos do tujih bank, a ne, ker mi smo za ta Hyp nekako politično v enih velikih, na velikih razpotih, a ne, ne vemo, kaj bi z lastno
imovino, kaj bi z lastnim kapitalom, po drugi, pa nekaj, na eni strani itak nismo sposobni, kaj z njim napraviti, zato ker ni denarja, po drugi strani pa ne vemo, kakšno bomo imeli odnos do tujcev, pa kako naj bi s tujci ravnali. Tu, jaz mislim, da tu se bo začelo večino zapletov dogajati. In vsi ne bojo naivni in neškodljivi, ker jaz ne glede na to, da vsi vedno rečemo, da ni važno, kdo je lastnik, a ne. Pa ni res. Včasih je pa važno, kdo je lastnik. Meni osebno je važno, kdo je lastnik dela. A ne. Za Adrijo mi je manj važno. Recimo za to, kdo je pa lastnik dela, mi je pa važno. A ne, zato, ker bo oblikoval javno mnenje slovensko, ki je edina podlaga, na kateri imamo svojo državo. Kaj pa še je? No, ampak jaz berem še nekaj časopisa, ne? Ja, no, to je to drugi časopis, ko pomeni. Ljubljane, boš pa časih te škole teo razen za Adrijo še s kom drugim, ne? Ampak ni to, ni, jaz bi rekel takole, ne? Se, ja, ampak no, pa hipo so jaz, mislim, tako, kad si pa človek okoli dela, no, se so še bolj, bom rekel, smešne kombinacije, ne? Hipo je tudi lastnik, lastnik stavbe, kje sedijo kriminalisti nacionalnega preiskovanja, ki hipo preiskujejo. Ja, mislim, to so taki absurdov. Mislim, po mojem redku, ki je zvečal. Smisel za humor, ne? Drugače je težko preživeti. No, ampak smisel za humor pride zaradi tega, ker je naša država tako mala, da se vse to takoj priplete. To ne, in to potem ni več humor, ampak je tragedija. Jaz bi no, prijel, za delo, jaz sicer ne vem, ampak za delo ob teh napovedi, ki se zdaj dogajajo, ne, ob tem, za kakšno ceno recimo delo zastavljeno pri Hipo banki in za kakšno ceno se delo zdaj prodaja, ki je enkrat, dvakrat, trikrat nižja, ne, in ob tem, da lastnika, ne, dela, formalnega okupujejo Hrvati, ne, Hrvaški, Agrokor, praktično je skoraj, da ne vidim možnosti, da bi delo ostalo v slovenskih rokah. Ne. No, ampak ta hip, mislim, da ni dobenih možnosti. To bo slabo in slabo bo tudi z vidika tega, kar je zdaj posledica v bistvu nekega precej nekritičnega razlastninjenja dela kapitala. A ne, ker, gledajte, kaka bo samo kapitalska izguba pri prodaji dela? A ne. Delo je vredno 60 milijonov evrov. V najslabšem primeru 40. Ta hip ga bo nekdo kupil za kaj? Za 19, za 20 milijonov, tako rekoč eno solidno podjetje. Pustimo, lahko se ne strinjamo vsem, kar v njem piše, ampak zdaj govorimo o podjetniškem vidiku dela, a ne? Torej o časopisnem podjetju, ediciji, medijo, ki je pomembno za Slovenijo, tako kot so najbrž še kaka televizija pomembna, pa še kaj. Ne? Jaz bi rekel, jaz imam tu vse načeloma, včasih praksi je teže to potem biti, ko pa načeloma govoriti, ampak jaz sem zelo čisto stališče. Ne? To je vprašanje res, kaj more ostati v državni lasti. Zdaj, a Mercator mora ostati v slovenski lasti? Jaz osebno mislim, da ne. Jaz bi samo rekel tole. Ne? Namreč, to je zgodba o tem nacionalnem interesu, o kateri tudi se ti govoril. Recimo, delo za tebe je nacionalni interes in mora biti nekje lastnina tukaj. Ampak jaz ne govorim, da bi mora biti državna last. Ne, vse nisem rekel, ampak bi mora biti slovenska last. Ne? A, to je še slabše, če mene prašate, kot pa državna. Ne? Zato, ker jaz osebno sem prepričan nekaj. Ne? Jaz sem prepričan, da za Slovenijo je zelo narodno, da mi v resnici do sedaj, ne, nismo natančno opredelili odnosa do tega, kje želimo državno lastnino. In to vprašanje bomo morali enkrat, vse smo načeli, se tudi Pahorja vlada načela, pa je potem kar nenadoma nehala v tej stvari in zdaj vem, da ima agencija za upravljanje državnega premoženja naloga, da mislim, da do srede leta, da naredi takšen plan. Ne. Ampak veste, mi smo morali odločiti, ne, kje je država. Tam, kjer pa država ni potrebna, ne, ko mu rekli, da ni, ne, tam je pa treba zadevo privatizirati. In dokler ti si rekel, da je zmeda, da ne vemo, kakšne lastniki bojo prišli not, ampak dokler mi ne bomo tega odgovorili, tako dolgo ne bomo seveda vedeli, ne, tudi kakšne lastnike potrebujemo. Če je Mercator, govorim kar na, čisto načeloma, ne, če ne moramo opredeliti, da je to nekaj nacionalni interes, ki bi ga morala zaščiti država, tako ali drugače, potem je meni čisto vse eno, kdo je lastnik. Jaz samo to vem, da v Sloveniji ni lastnika, ki bi lahko pošteno vstopil v Mercator. Celo z IPO. A mislite, ne, da, je, začetno, da je Agrokor tiste, ja, ki bi... Ne ki vem, bi... kogarkoli. Za mene, če bo, zdaj če bo plačal pravo to, ceno so... delnic, za mene je edini investitor, ki je ta pravi, tisti, ki plača ta pravo tržno ceno delnic. Pa še malo več, ne, da tako rečem zdrave. Ne. In to je edina stvar ekonomska. Ne. Če pa seveda mi rečemo, da more biti recimo Dravske elektrarne v državni lasti, ker so monopola, ne, potem pa tam ni privatizacije. Ne smete pozabiti, mi smo energetiki govorili o privatizaciji proizvodnje. Sem bil vedno proti. Ampak so se
se oprli, tam ljudje, v bistvu. Ljudje so se oprli in diskusija je potem pokazala, da je to neumnost. Oni so pač razumeli, da so Dravske letarne mariborske. Ampak mi smo govorili o tej stvari, recimo privatizacije elektrodistribucije, ki pa je možna in je smiselna, na primer, ne, tam pa nismo govorili. In veste, mi smo v bistvu naredili v tem trenutku, recimo, če mene kdo vpraša, iz državne lastnine, kot sem že prej nekje mingrede rekel, enega glavnih žarišč problemov v Sloveniji. Ne. Obstaja nek kanibalizem med državnimi podjetji. Mediji ste lepo sprijeli akcijo, ne, pri elektrodistribuciji. Ne. Krasna akcija, ne, jed koha, ne. Paralelno so dvignjene cene, zdaj morajo vrniti, ne vem komu še. Veste, mislim, reč možeš biti neumen, da na tako akcijo nasedeš. 5 distribucijskih podjetij, jaz sem sam zelo dobro jih poznam, popolnoma enake po strukturi, recimo, popolnoma enake stroške, tako rekoča. Ne. Podjetja, ki so vseh 5 v državni lasti, in to večinski državni lasti, ne. In vi jim zdaj očitate, da paralelno delajo. Lepo vas prosim, pa se morate biti zmešani, da vam kaj tega očitate. In potem zahtevate seveda, da vrnejo, a ne, ljudem denar. Ampak veste, čega v denar je to? Se to ni denar od Pahorja, niti Janše, ampak to je denar od tisti, ki jim boste vračali denara. Ne? In gledajte, tu se lepo vidi, ta primerček je šolski primerček, kako mi ne znamo z državno lastino ravnata, ne? In kako nijamo do nje opredeljene. Ne? Zatka, če še enkrat ponovim, mi ne vemo, kaj bi želeli v državni lasti imeti in bomo morali zelo, zelo hitro povedati. Ne? In ko bomo nekje imeli državno lastnino, mi bomo morali korporativno upravljanje spremiti. Samo, če mi dovolite še to, vzemite recimo, da rečete, da so Dravske elektrarne, recimo, hipotetično sem rekel, monopol. Ne? In vzemite zakonodajo našo in imate nadzorni svet v Dravskih elektrarnah. Veste, kaj tam piše not? Da nadzorniki morajo gospodariti v korist podjetja in po svoji vesti. Kaj more management dela? Gospodariti v korist podjetja. A podjetje pa monopolist. A ne? In ne more vplivati nobeden. Ne more noben minister vplivati dejansko, ne? In nišče ne more vplivati na to, kaj se bo tam delalo. Kako pa potem, zakaj pa potem bi imeli državno lastnino v Dravskih elektrarnah, recimo razlog je, ker je tam monopol, ne? Če pa država sploh ne more vplivati, a ne, na ta monopol. In v bistvu vsi nadzorni in vodstveni organi delujejo, da bi ta monopol čim bolje izkoristili. Tu se vidi, kako v bistvu mi nismo niti v korporativnem upravljanju domislili upravljanje državnega sektorja. Ne? Ampak mi ga rabimo. Če je monopol, če so eksterne ekonomije, recimo, tle se lahko v Adri pogovarjava, ne? In če kdo misli, recimo, ne, da naprimer je nek sektor, to, kar Angleži pravijo merit good, pomeni, da ima neko poseben družbeni pomen, s katerim hočem doseči. Lahko recimo, da bi nekdo iz bank naredil kaj takega. Jaz osebno ne. In to je vse, kar je trebno. Vse drugo je pa v bistvu čas za privatizacijo in je čisto vse eno, kdo vstopi v to. Pomembno se mi zdi samo to, da imamo investitorje, ki bodo ustrezno plačali. No, ampak tu se pojavljajo dost teh informacij, da se poskuša pač vplivati na to, kdo bo tisti investitor iz tujine in kdo bo pravzaprav neke provizije pobral od tega prodaje, tega premoženja. Ne? Mislim, kdo bo tujce pripeljal, če tako rečem. No? Mogoče gospod Zalazni. Ja, pač to je pa problem državne lastnine, ne, ker pa zdaj so lastnice deležev v podjetjih banke, ki so večinsko državne, ne, in v bistvu pač čakajo na signal politike očitno o tem, so določeni lastniki primerni ali niso primerni, ali sploh zaključiti postopek prodaje ali ne. Vedno obstaja možnost, da pač prodajalec na neki točki reče, da pač ni zadovoljen s pogoji in da pač prodaje ne bo izvedel. Ne. Ampak zdaj, danes sem ravno poslušal primer, ko so v Ajdovščini rekli, da pač se bojo zorganizirali in bojo Fruktal odkupili. Ja, naj zberajo denar, ne? So dobrodošli. Postojensko jamo so se zorganizirali, so sami odkupili, ne? V bistvu zdaj. V Ameriki poznamo eno obdobje delavskih odkupov, recimo, ne? Tako enih ezopov, ne? Ko so pravzaprav delavci odkupovali podjetja, ki so bila pred stečajem ali celo že v stečaju, recimo, zato ker so preprosto mislili, da če bodo delavci prevzeli, da bo jih znali obnoviti. In so nekateri iz zgodovine poznamo uspešni. Jaz nimam nič proti, če delavci odkupijo, ampak tudi oni morajo plačati tisto ceno, ki je v takem primeru pač na trgu. Kaj pa pravite? In zato se meni zdi, pri državnih podjetjih se mi zdi zelo pomembno, da v bistvu imate nek tenderski proces, ne, ki je čim bolj transparenten. Ne. Potem lahko dobite ta boljšo ceno in seveda vidi se, kaj se dogaja. No, ampak recimo imamo primer, recimo v Istrabenzo, kjer je Hrvaška kupila Kolinsko, ne, v bistvu zdaj bo
kupila, v bistvu nakupa Mercatorja, kjer naj bi financirali celo svoje probleme, ne, v bistvu, ker imajo večje probleme v Agrokorju, kot jih ima, mislim, Mercator, ne, mislim, kako, mislim, no, to je... Istrabenz je ni državno podjetje, ne, kolikor jaz vem, ne. No, ampak v bistvu okrog Druge Kolinske je bilo precej... Zaradi svoje zadolžitve se mora dezinvestirati, Druga Kolinska je pravzaprav edini resen zalogaj, ki se ga da dezinvestirati in to je tudi naredil. Nekaj je poplačal, kot vidimo, ne. In jaz sem skozi govoril, ni tako, kot ti govoriš, ti si me zelo površno interpretiral, Istrabenz družba, prav tako hčerinske družbe, nimajo nobenega razloga za stečaj. Druga stvar seveda pa je vrh, kjer je teko tajkunski prevzem. In podjetji dve ali tri, ki sta bili za tistim vrhom za to. Tista podjetja, ampak veste, tisto, kar je zabavno pri vsej zgodbi, je, da so banke, ki so dejansko izpostavljale podjetje, ne, bolj včasih izpostavila ta podjetja, ki ni potrebno, da bi pravzaprav šla v stečaj, kakor podjetja, preko katerega so stekli recimo stečajni postopki. Danes je Merkur v bistveno slabši situaciji kot nekaj časa nazaj, ne govorim na današnji dan, recimo Merfin, ne, preko katerega je tekel tajkunski prevzem. In tisto, kar je, nerodno, ne, v teh zgodbah tajkunski, da tako rečemo, da so pravzaprav namest, da bi mi posegali v, in to so banke zelo pomembne, da bi mi posegali v tista podjetja, kjer so bila tajkunsko izpostavljena, smo posegali v družbe, ki so se prevzemale, ki pravzaprav niso imele nobenih velikih težav. Recimo, Merkur sem govoril, ne, Merkur je bil zelo hitro je rastel, recimo, zagotovo se je predvsej izpostavil predvsej hitri rasti, ampak to je tisto, kar smo prej rekli, ne, ali pa ti si rekel, zakaj pa ne, ne. To je podjetniška stvar. Dobro, ampak ko je nastal problem, ko več niso mogli kreditov vračati zaradi krize, so pač potegnili denar iz Merkurja in to je problem. Ja, ampak to je bila zgodba o tajkunih. Dobro. To ni zgodba o rasti Merkurja. Treba ločiti. Danilo, se... Ja, jaz samo sem hotel to v bistvu dodati na celo situacijo, ne, da bomo res prišli eno zelo zanimivo obdobje, ki bo seveda vse to potrdilo, kar smo govorili, ne, da pač nimamo nekega izdelanega koncepta, kaj se pohoče, da tam, ko imamo izdelanga, nismo sposobni to izpeljati. Jaz sem pripričan, da nekateri politični krogi imajo izdelane scenarije ali pa variante, ampak nimajo možnosti. In zato sem že prej omenil, da smo v enem obdobju, ko smo prišli pred velike absurde. Ne. Po eni strani smo brez glavo, marsikje preveč na široko v bistvu razlastnili nekatere stvari. Zdaj, jaz nočem braniti tajkune, da ne bo nekega nesporazuma, ne? Ker vemo, kako so koncentracije nastale. Morali bi tudi reči, kako so koncentracije nastale. Ne? Ker nekako v enem obdobju se je reklo, Janša je ustvaril tajkune. Janša ni ustvaril tajkune. Ne? Tajkuni so postopoma nastajali in Janša, v Janševem obdobju so se samo priplavali na površje. Druga zgodba. Zato, ker pač to je bila notranja logika koncentracije kapitala in Janša v bistvu jih ni mogel zaustaviti. Je pa tako, da je pa hotel z nekaterimi sodelovati, ne? In so ga izdali in potem je prišlo do Janšega proti tajkunskega boja, ne? Ki ga je pa Levica zelo izrabila. To moramo reči, to je zdaj absurd. Ne? Torej, ta leva vlada je razlastila lastne tajkune, zdaj pa nekomu, pa kako bi pa prodala naprej, zdaj bo pa tujcem prodala. To bo ironija. Ne? Pa zdaj lahko seveda spet potegnemo črto pa rečemo, da nam je vse eno, kdo je lastnik. Jaz se tudi s tem strinjam. Meni je za Mercator čisto eno, kdo je lastnik, nekaj gre za trgovino in mi je čisto eno, a kupujem pri Šparo, tam, kjer je pač boljša postrežba in kjer so cenejše cene, tam pa bo človek kupoval. Ne? In mi je čisto eno za Mercator. Ampak gledajte, tu gre za nekaj notranje strukturne smešne zadeve. Ne? Torej, politika ki je imela en čas zelo jasno tendenco, kaj hoče. A ne? Torej, da hoče ustvariti nekaj domačih kapitalistov. Levica, kaj je Levica delala, kar nikoli ne bo priznala s tukaj sedečim gospodom tajnikarjem. A ne? Torej, Levica je ves čas potihem bila in hotela javno biti Levica, odzadi je ustvarjala svoje privatnike, ker samo na ta način je videla svojo perspektivo. A ne? Če ti greš v tržno gospodarstvo, ti ne moreš iti na podlagi, ne vem čega, državnih deležev ali pa, ne vem, starih socialističnih obrazov, moreš iti na podlagi kapitala. Torej, moreš ti spodbujati in prav usmerjati neko privatizacijo. To je delala. Imela je izdelane načrte,
kako bodo delovali ti sistemi. Zakaj se je pa odpovedala temu? Potem. Recimo leta 2000, kot anekdoto, leta 2000, tam okrog 2004-2005, so hodili ljudje po Sloveniji, ki so rekli, so imeli na listu narisano 15 slovenskih družin, ki bo obvladovalo celotno gospodarstvo. Ne imen omenil, ker bi bilo zdaj banalno. A ne? Torej, vse to je bilo. Janša samo ni imel niti znanja, niti sreče, niti tega, da bi to morda malo preusmeril, tam pa ko je, je pa morda tudi narobe preusmeril. A ne? Ampak prišla je kriza. To, oziroma, prišla je sprememba vlade, ki je te levici ustrezala, torej ta kriza te levici ustrezala, ker je ugotovila, da je v Janševem obdobju ta koncentracija šla predaleč, da so tajkuni šli predaleč, da tako se prej niso zmenili, ker oni so se prej zmenili. Ker so hoteli biti nad politiko, tako, da so se osamosvojili. In da se kapital osamosvaja, da enkrat ne bo poslušal. In so z lahkoto pograbili proti tajkunski boj. Izpeljali vse to, prišla je kriza, še dodatno stvari sproblematizirala in torej ustvarila eno situacijo, v kateri ta hip Slovenija nima ali pa ne bo imela nič. Ker gledajte, mi ne moramo več natisniti denarja. A ne, Slovenija je bila že davno iz krize, če bi imela še svojo valuto, pa bi natisnila denar, pa bi to krizo. Izvolite, gospod Tenek. Jaz mislim, da vseeno toliko, se pravičujem, toliko vedo, da jaz sem zelo zgodaj začel o takuni govoriti, opozarjal, da ni to dober proces. Ne. Proces sem začel, lahko ti, ko bereš delo, lahko prebereš sobotno predlogo po Pošvidok, da je zelo, zelo zgodaj, ne, med prvimi dejansko. Ne. No, ampak, ampak hočem bojo tole, ne, zgodbo, ki jo vi opazujete, moraš bolj previdno brati časopise, ker vidim, da je zelo bereš. Ne. In jih je se o tem, da v resnici se je zgodba nastala, se strijam s tem, kar pravi kolega, v resnici konec 90-ih let. Jaz mislim, da je to ena od tistih dilem, kako konsolidirati lastnino in da je bila politična odločitev, da ne razlagam podrobnosti, da je fino, da menedžeri ne, pravzaprav postanejo lastniki. Ampak zakaj so se zdaj odpovedali ta vlada? Sam trenutek, bom povedal do konca, se ne bom dolg. Ne. Potem pa je nastal, v bistvu so prvotne oblike, ne, recimo za ekonomiste zelo zanimivo, ne, tu študenti radi poslušajo, kako se tajkunski prevzem naredi. Eni tri sistemi so, da tako rečemo, ne, grobo rečeno, ampak do leta recimo 2004-2005 je veljal en sistem. Ne. Relativno kompliciran sistem, ne najbolj enostaven, ampak če ste ga zgodbo začeli, ste ga lepo tudi končali in tako je bilo tudi v resnici. Tisto, kar se je zgodilo in je slučajno, da tako rečem, vezano na Janševo vlado, kar pomeni več, kot smo javnosti rekel, ne obtožujem te vlade, bog varuj, bi bilo skrivično in napačno, je to, da je nastal ta kreditni bum. A veste? In ko je nastal kreditni bum, ki ni nastal v Sloveniji, nastal je v svetu, ne, je v bistvu omogočil te načine menedžerskih prevzemov, ki smo jim potem sledili, ki so najbolj razpiti, od Merkurja do Istra, Benca, Laškega in tako naprej. Če tega buma ne bi bilo, ne bi bilo v obdobju 2005-2008 takšnega, bi rekel, navala tajkunskih zgodb. Ne. In jaz se upravičujem, bo slišalo se nenavadno, jaz mislim, da je ta zgodba se končala ne zaradi tega, ker je leva vlada to prekilila. Ne. Ampak zaradi tega, ker je bila kriza. Ja, pa se to se je ne, moče se pravičujem. Bom zelo, če enako mislim, leva vlada je imela relativno zelo malo zaslug za te stvari, ampak ko je kriza prišla, ne, dejansko se je gotovilo, da tisti, ki ni do leta 2005, 2006 končal takunskega prevzema, ga ni mogel več končati. Ga ni mogel več. Ne. In ga dobena vlada, čisto vse en desna, leva, zgorna, spodna vlada, je za mene irelevantna. Takrat se denarja več ni dalo dobiti. In tajkunski zgob, taki, kot so bile, rekel, v tem obdobju, je bilo to konec. To levo desno ni tako enostavno, a ne? No. Ker velik del politike je nekako povezal tajkune, da so nastali v času Janševe vlade. Nastali so zaradi te dosegljivosti kapitala, a ne, in kreditov in tudi padli. Ampak hočem jaz to reči, da te levi vladi, tej aktualni vladi Boruta Pahora je to ustrezalo. Retoriko je ohranila ne, isto. Ne, ni retoriko. Tudi ukrepe, oprostite, tudi dejstva. Ona je šla zavestno v nek proces nove socializacije. Njej je podržavljanje teh stvari. Kdo pa je spodbujo zaplembe? Kdo je spodbujo, oprosti, kdo je spodbujo? A je politika spodbujala zaplembe tajkunskih deležev, ali ni? Ne. A ne, kje pa kdo pa je? Ne.
enostavno kriza in banke, ki so mogle to narediti. Zdaj, v zadnjem času je odzem premoženja, zakon o odzemu nezakonito pridobljeno. Ti moraš svojo logiko obrniti na glavo in se vprašati, recimo, če bi bila stranka na oblasti, ki bi hotela nadaljevati tajkunske prevzeme, a bi bilo to možno? Odgovor je ne, ne bi bilo možno. Imate lahko, ne vem kakšno, lahkovnik gor ali dol, ne se strašno hvali, kako je on preprečil zadevo. Preprečal je gospodarska kriza. Ja. Banke tega niso bile sposobne nadaljevati. Če bi bila tudi neka vlada, če se enkatira, ki bi hotela tajkunske zgodbe peljati naprej, jih ne bi mogla. Kdo bo, Bojan, kdo bo pravzaprav, gospod Zalaznik, izvolite. Ne, hotel sem samo vrniti prej na prejšnjo temo, sicer na te prodajo teh deležev in strašenjem s tujci. Ne. Pač ne vem, jaz sem se poskušal spomniti kakšnega, ko bi človek rekel, črnega prevzema strani tujcev in sem se spomnil samo tovarne sladkorja Ormož. Zdaj ne vem, če se kdo od kolegov spomni kakšnega drugega, ne vem pa, je večja tragedija SCT, ki je bil privatiziran, je večja tragedija, ne vem, Lek, ki je bil prodan, je večja tragedija Vegrad, Mura, je večja tragedija, ne vem, Telemah, ki je bil prodan, ali pa kakšne druga podjetja, ki je bilo prodano, recimo Revos, ne. Tako da mogoče, če kakšno rečemo na to temo. Samo na kratko, ne, zdaj, prej smo ugotovili, da v bistvu neke nove politične elite, da je zabetoniran ta politični prostor in da je težko, da bi do naslednjih volitev dobili. Zdaj, kaj pa na tem področju gospodarskem? A je pripravljen zadaj scenarij za to, kdo bo te dele že dobil, v bistvu, ne, ki bojo prodajali? Ali... Ne vem, če pripravljam, ampak zanesljivo ga ni delajo. Ne. Meni se recimo, zdi zanimivo vprašanje, zdaj, v kakšni smeji bo to šlo. Recimo, kje je tisti denar, ki je šel v Liechtenstein, recimo, a je ta denar pripravljen za ta nakupe, pa ciperske firme, ne vem, pa da, mesto ne vsak vem, dan. Menda je en del tega dna je pripravljen za nakup dela, recimo, jaz ne vem točno, ne, ampak... ne, hočem to reči, no, meni se zdi pa zanimivo, pač, kaj bodo recimo naredile zdaj te poslovne elite, ne? Teh podjetij, ki naj bi se podajali, ali se bo šlo na tendeje ne, in na poštena plačila, ne, se pravi za delnico in nekaj več, ali bodo pa te elite začutile, da pač enostavno se da na hitro kaj zaslužiti pri provizijah, pri podaji. Ne. Recimo, Mercator bo recimo, to zelo indikativen primer. Ne. Kaj bo naredilo vodstvo pivovarne Laško? Recimo, ne. Ja, gre bolj ne? Za izsiljevanje bank, da jim dajo kredite, ali resno mislijo prodati tisto? Ne vem. Ne. Jaz mislim, da mi nismo kaj veliko govorili o tem, ampak trenutno je neka struktura socialna v gospodarstvu, ne, ki je zanimiva, ne, ker se zelo pogosto govori, kako gospodarstvo imamo, kaj se vem, mrežo JES-a, ne, mrežo Foruma 21, ne vem kaj še vse, ampak jaz mislim, da se v tem trenutku spostavlja, se opravičujem, vse ne vseljujem nikomu mnenje, ne, ampak jaz mislim, da se v tem trenutku spostavlja nove mreže, ne, ki so drugače pozicionirane. Ne. Kakšne? Tiste, ki so kapital v tujino pravi čas? Ne, tiste ne, še najmanj, ker tam je zelo spolsko vse skupaj. Ne. Ampak preprosto mreže, ki so v gospodarstvu, ne, ki imajo seveda svoje interese, ker je konec koncev ljudje si iščejo službe, ne, mal, če malo tako mal, popularno rečem. Ne. In zato bo seveda ta proces, ki bo tekel, ne, bo po svoje seveda tudi rušil nekatere interese, ki danes obstajajo v gospodarstvu. Mislim, da je pač interes teh novih generacij ali pa novih mrež, ne vem, kako jih pač imenujemo, ni toliko lastninjene ne, teh podjetij. Ne. Se mi zdi, da je večji interes, so hitri zaslužki pri prodaji tega premoženja. No, ampak, kjerkoli. Jaz mislim, da tega bo vseeno malo. Od tot moramo izhajati. Ne. Torej, prodajo od vseh deležev ne bo mogoče nadzorovati. Tudi pri vseh prodajah ne bo mogoče doseči provizij, če se zdaj banalno o teh stvarih pogovarjamo. Ker jaz mislim, da spoh ne bo nobenega manevrskega prostora, torej podjetja, banke, tudi država na koncu bo morala prodati deleže tako na trgu, precej transparentno od tistih kupcev, ki bodo. Kupcev ne bo mogoče izbirati. Ne? In ko se je prej reklo, zdaj, a se ki pripravlja kak dinar, a ne bo prišel z Liechtensteina iz Cipra. Ne bo prišel, ker tudi tistega denarja ni veliko. Tisti, ki so spravili denar ven na tuje račune, ga imajo za zlato rezervo in za sebe in ga ne vračajo v posle. In zato je ta hip tako pomankanje kapitala. Banke nimajo sredstva za kreditiranje, podjetja so izčrpana, zasebni lastniki, tudi lastniki podjetij, ki so denar izčrpali, ga pa imajo za, ne vem, za svojo prihod, za svojo socialno varnost, ga ne vračajo v posle. In tu je
najbrž tisto, kar vse zaostruje ta hip gospodarsko situacijo v Sloveniji. In jaz tudi mislim, gledajte, nišče si ne bo več mogel izbirati. In to je tista absurd ali pa banalnost ali pa ironija, če hočete, politična, ki se bo na koncu zgodila, da od tistega, ko je en del politike ali pa del politike vse nadzoroval, ki je imel vse scenarije, vse se sulo in v bistvu bo vse zgubil. A ne? In hočem reči, da v tej demagogiji, in tu se jaz ne sinjam, kar je prej govoril tajnikar, da vlada ni ali pa politika ni spodbujala za plem. Jih je spodbujala, ker se ni zavedala, ker ni tri korake naprej premislila, a ne? Da bo ta kriza totalno spodbila tla, da ne bo več neke akumulacije. Ampak gledajte, tragedija bo naprej, ne bo akumulacije. Slovenski lastniki kapitala na marsikaterih področjih ne bo imeli take možnosti kapitalacije, da bi sploh lahko neke resne posle vzpostavljali. To pa bo problem. Pa mi zdaj lahko rečemo kakorkoli, da nam je vse eno. A ne? Pri drugi kolinski se je to zgodilo, pač Hrvati. Na koncu bojo tujci pokupili, a ne? In kako? Na koncu še za tajnikar je v Adrio, ne bo za subvencije. A ne? Dobro, ampak zdaj če zadnje vprašanje, še gospod tajnikar. Samo to, ne, če na kratko, kje bo pristal Mercator, Pivovarna Laška, A-banka, Vipa, Banka Celje, Sava, Helios, Cinkarna, v bistvu v glavnem, en kup enih, Adria Airways, če da nima to zanima. Adria ne smem noč reči, da ne bom noč redko. Ja, nekaj, tam niso naredili tako spektakularne zamenjave, tam so zamenjali samo nepomembne izvršne direktorje. Ja. Dobro, če to zadnje vprašanje, kaj lahko reči, mislim, po vaši oceni, kje bojo ti ključni dele že pristali? No? To je zelo težko reči v tem trenutku, ne? Ampak jaz mislim, da vi se morate zavedati, do ima interes za slovenski prostor. Ne? Ga je malo, ali kaj v tujini? Zdaj, ja, ga je izredno malo, ne? In interes v tem trenutku seveda je v veliki meri na Balkanu. Ne? Balkan ima neko koncentracijo kapitala, lahko diskutiramo, kako je nastala. Ne? Za njih je Slovenija zanimiv prostor, In to se pravi, da nas bo z Balkana kupovali? Zdaj, sem kako? Zelo prepričan, da bo en zelo močan naval z tega območja recimo na Slovenijo in da bo, ko bojo vsi te tenderi odprti, da bomo tle imeli tudi ali pa vsi te prodaje odprte, da bomo imeli... Ja, zdaj vse tako kaže, v bistvu, ne? Mislim, jaz res čarovnica nisem, kakorkoli obrnete, ne znam povedati, ampak jaz mislim, da imamo retno malo interesa, da je zapadni svet, recimo, se malo, retno malo zanima za Slovenijo. Ne. Mi smo dejansko najlepše čase za privatizacijo v Sloveniji zamudili. Ne. In zato se jaz bojim, da preprosto ne bomo dobili teh velikih kvalitetnih partnerjev, oziroma lastnikov. Ja, no. Izvolite. Še v slabšem strateškem položaju pa Slovenija, potem, ko bo Hrvaška vstopila v EU. Ne. Ja, se strinjam. In to se bo očitno zgodilo. Tisto, kar se zelo strinjam s tabo. Ne. Mi včasih rečemo, kako je fino, recimo, da Hrvaška se približuje Evropsko unijo. Če mene vprašate, ne. Jaz mislim, da bolj, ko se bo... Edino, kar... Celo to, recimo, zelo bogokletno. Ne. Trenutno je Balkan eno najbolj kriznih območij gospodarskih še vedno v Evropi. Ne, recimo, ne. Bosna ne gre nikamer, Srbija ne gre prav dobro, Makedonija. Ampak, veste, je pa to čas, je pa to prostor, ki bo se začel odpirati in bo imel konjunkturo. In jaz se ne želim tega, ker bo potem nenadoma za tiste investitore, ki bi mogoče prišli v Slovenijo, postalo še zanimive, če da gredo recimo v Srbijo. Izvoli, pa zaključujem. Da ne bo veliko tega balkanskega kapitala, ker bo kljub temu jaz mislim, da zahodni kapital čaka, da bo cene še bolj padle. A ne? Jaz mislim, da ta Todorovic se prehitro line noter, ker mislim, da bo ta hit, ker bi lahko dobil še cenejše. Da bi lahko dobil še cenejše. In na koncu bojo zahodnjaki v veliki meri pokupili zelo po ceni in to bo končna ironija. Jaz mislim, da ni strašno to, da se zdaj te deleži prodajajo, ampak strašno je to, da smo jih najprej drago kupili, da jih pa po ceni prodajamo. Ne? Dobro, jaz bi na tej točki zaključil to debato. Jaz se vam zahvaljujem za sodelovanje na nocojšnji oddaji Vroči stol, vam spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.